Mi počinjemo kao Njemci, tačno u 8:30, jer ja sam radio u Frankfurtu i bio sam u Vanzeju jednom i naručio sam wurst. I onda sam gledao kako oni radnici tamo jedu taj wurst i kako se plaše da im ne ponestane kruha. I tada sam napisao pjesmu o wurstu i zove se Vanze. Izvoli, Andraš. Klobase 4 si je natovoril, 4 skrbi manje pojedel. Ko je gledal dol, je gledal, disciplino je v zenf namakal in večno svojo skrb je premleval, samo da kruha ne bo zmanjkal. Wanna see Vanze, svet je vedno zgoraj. Wanna see Vanze, svet je vedno zgoraj. Ta-la-la-la-ja-ta-raj, Vanze, aba. Ta-la-la-la-la-la-raj, Vanze, tak. Pot na zahod je bila težavna. V Frankfurt je prišla iz Stuttgarta. Vprašala je, če je kakšna služba za njo. To so ji grenko dejali, da je WC edina priložnost za njo. Ništa, dajte mi taj WC, a ja ću da ga sredim, da će svako htjet u njega. Minilo je 20 let od takrat, ko je Pesnik prišel iz Ljubljane. in potem je prijateljica poklicala in je rekla: bio je danas kod mene onaj pjesnik iz Slovenije. Šta je kazao? A ništa, usrao se i platio. Platio. Ništa, usro se i platio. Maja. Ništa, usro se i platio. Amaj. Wanna see Vanze, svet je vedno zgoraj. Wanna see Vanze, svet je vedno zgoraj. La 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 la. Bravo, Andraš. Ali sad, Na zaogrevanje, dobro večer, Gorica. dobro večer. Lepo je tukaj sredi tega betona, betonskih rož. Andraš, kar nadaljuj. Ja. Z betona pridemo v naravo in nazaj, ampak temu se reče tranzicija in to bo spet ena tranzicijska pesem. Pusti poezijo, sine, ni tu denarja nobenega. Naj jo pišejo Belorusi, oni tako nimajo kaj izgubiti. Dig it. Pusti poezijo, sine, ni tu denarja nobenega. Naj pišejo Belorusi, oni tako nimajo
oni tako nimajo kaj izgubiti. Poezija je ranljiva, tisti, ki jo pišejo, pa že dolgo ne. Poezija je ranljiva, tisti, ki jo pišejo, pa že dolgo ne. Hej, to je tranzicijska pesem, to je tranzicijska pesem, to je tranzicijska pesem, to je. Hvala, Andraž. Hvala, Isak. Realnost tranzicijska. Ja, zdaj pa eno lepo. Hiše miru nimajo sreče, hiše miru strmijo roteče, hiše miru, hiše miru. Hiše miru ne marajo tujcev, hiše miru skrbijo le zase, hiše miru, hiše miru. Hiše miru, hiše miru. Hvala, Andraž. Zdaj pa Cecilija.
Kako je teško biti slab, kako je teško biti sam i biti star, a biti mlad, i biti slab i nemoćan i sam bez igdje i koga, i nemiran i očajan, i gaziti po cestama i biti gažen u blatu, bez sjaja zvijezde na nebu, bez sjaja zvijezde udesa što sijaše nad koljevkom, sa dugama i varkama. O Bože, Bože, sjeti se svih obećanja blistavih, što si ih meni zadao. O Bože, Bože, sjeti se i ljubavi i pobjede, i lovora i darova. I znaj da sin tvoj putuje dolinom svijeta turobnom, po trnju i po kamenju, od nemila do nedraga, i noge su mu krvave i srce mu je ranjeno, i kosti su mu umorne i duša mu je žalosna, i on je sam i zapušten, i nema sestre ni brata, i nema oca ni majke, i nema drage ni druga, i nema nigdje nikoga do igle drača u srcu i plamena na rukama. I sam i samcat putuje pod zatvorenom plaveti, pred zamračenom pučinom, i komu da se potuži, da njega niko ne sluša, ni braća koja lutaju. O Bože, žeže tvoja riječ i tjesno joj je u grlu, i željna je da zavapi, ta besjeda je lomača, i dužan sam je viknuti ili ću glavnjom planuti. Pa nek sam krijes na brdima, pa nek sam dah u plamenu, kad nisam krik sa krovova. O Bože, tek da dovrši pečalno ovo lutanje pod svodom koji ne čuje, jer meni treba moćna riječ, jer meni treba odgovor i ljubav ili sveta smrt. Gorak je vijenac pelina, mračan je kalež otrova, ja vapim žarki ilinštak, jer mi je mučno biti slab, jer mi je mučno biti sam, kad bih mogao biti jak, kad bih mogao biti drag. No mučno je, najmučnije, biti već star, a tako mlad. Jedan tistih dni, ko se nišče ne brani, ker nišče ne napada, ko so stadioni prazni in je neodločeno najboljši rezultat za vse, ko so vrvi spuščene pod kolena in pasovi visijo na vratih, ki jih nekdo pozabi zapreti, ker mu je vseeno, ko se praznina vrača v predmestje, ko se semafori prižigajo zase, ko se zavese ljubijo z okni in reveži iščejo moč, ko samo sediš
v kotu in iščeš koren besede tišina. Demokracija je, če ti zvoni telefon in dvigneš slušalko, na drugi strani pa nikogar ni. Demokracija je, kadar cela stolpnica ne spi, ker pod oknom laja lačen pes, ki ga je lastnik zaklenil v kletko. Demokracija je, ko pokličeš društvo proti mučenju živali, ker ne moreš več poslušati tega obupanega psa. Oni pa ti odgovorijo, da nič ne morejo. Ko bodo zakoni, ko bo pravno, bomo tudi mi že lajali. Demokracija je, če nekdo, ki je bil že prej reven, ostane še naprej reven. Trst. Hudo mi je biti pesnik v tem mestu polivinilastih vrečk. Ko sem začel pisati, sem upal, da sem jim pobegnil. Padel je večer. Težke rolete so zaprle pogled na izložbe. Zjokal sem se in vrečka se je vsaj takrat zdela lažja. Škoda, da niso opazili. Samo čevlje in poceni spodnje hlače so videli v meni. Nobene zaščite zame v tem mestu, ki bi moralo biti naše. Danes sem tu, brez vrečk. Berem pesmi in imam ime. Pa vseeno, vrnite mi moje vrečke. Vrnite mi solze, ki sem jih tako spretno skrival v njih, ko sem kupoval čevlje in poceni spodnje hlače in tiste kompletke z dišečimi metuljčki. Palah. Samo sežig je peklenska sreča preponosnih ljudi. Drevesa brez glav, drevesa brez las, drevesa naše bede, naših brezglavih skušnjav. Drevesa padajo v nas, da se ne poberemo več, da se ne dvignemo več. Drevesa, mi hočemo več, hočemo čez, na drugo stran večne gore. Vaše bele, gole gore. Brez vas bomo hodili po njej in jokali do tal sklonjeni, ker smo videli prepozno, ker smo vas imeli zgolj za lepoto, o kateri nismo znali povedati veliko. Pesniki so najmočnejši na stranišču. Tudi ko serjejo, jih ne zapusti tisti občutek. Tudi ko serjejo, so prepričani, da iz njih prihaja nekaj veličastnega, enkratnega in nepozabnega. Zdi se jim, da jim pozaba ne more do živega. Ko tako pritiskajo navzdol, se jim angeli smejijo s stropa. Angeli, čisti kot neuporabljen toaletni papir. Nevednost jim je tako ljuba, tako dobrodošla v tistih trenutkih absolutne slave, ko nihče v bližini ni varen pred vznesenostjo rodovitnega pesnika, tega junaka domačnosti in sproščenosti. Kolikokrat se bo moral ponoviti trenutek, ki ga sleherni otrok odnese v grob? Kolikokrat bo moral zatreti najbolj čiste fantazije, da bo lahko končal
in zavlada v lastni školjki. Ker skrivnost, ki jo bo odnesel s seboj, vsakič, ko sede na njo, je največje sranje tega sveta. Zapis na vojaški knjižici. Nisem znal čakati. JLA je bila jata srečnih talcev, ki jih ne bodo nikdar postrelili. Titograjska vročina, zadnjih 300 metrov miru in Morrison, 7 miles ride the snake. Bogovi nesrečnih so preveč nežni, spoznaj jih, vojak. Najprej moraš uničiti samega sebe, potem se začne agonija ljubezni in hrepenenja za tistim, česar ne boš dosegel. Ker je prepozno, da bi imel rad tisto, česar nisi nikdar maral, in razumel, česar nisi nikdar mogel. In se ti smilijo bogovi, ki se vračajo dol, da bi nam pomagali. Korektno si živel, korektno boš umrl. Imel si korektne odnose s korektnimi ljudmi v korektnih časih. Bil si korekten zgled korektnosti. Ostal si korekten v svojem strahu, tudi ko so vsi vzeli svoj košček nekorektnosti in se veselili nekorektno. Celo zlagal si se nekoč samemu sebi, da si tudi sam včasih zlahka nekorekten, samo zato, da bi lahko ostal korekten do konca. Danes si korektno priznal, da si kriv, ker so zmagali slabi in ker si bil tudi ti korektno naiven, ko si jih hranil svojo korektnostjo, ker nisi vedel, da je korektnost že od nekdaj najbolj trden kapital v rokah najbolj nekorektnih ljudi. Revolucija. Včeraj se je zgodila revolucija. Včeraj sva kričala bolj pozorno kot sicer. Včeraj sem dobil najhitrejši avto na vasi. Hrvaškega generala so obsodili na 40 let ječe. Nas so obsodili na 1000 let vrst v nakopovalnih centrih. Včeraj me ni vzelo k soncu, ker sem žarel od lepote. Včasih je bil Fidel, danes je Lidl. Drugi del.
spala bi rada bela, čisto bela, včasih pijana kot kri, premajhna za strah. Zaspala bi rada bela, čisto bela, včasih pijana kot kri, premajhna za strah, ljubezen. Bi rada bela, čisto bela, včasih pijana kot kri, premajhna za strah, ljubezen. Ljubezen. Hvala, Andraž. Res. Pesem najdete na ploščku pod imenom Kiti, Via Poetica, zdaj pa še ena novejša skladba iz Esadove zbirke Kitula. Kitula je en ogromen kit, ne pa kita, oči. Siva kosa kosi, doma smo v sivem vetru noči, okna brez oči, pogledi brez vrat, skozi grem, ni me strah, na drugi strani ni človeka, le tvoje oči, skozi grem in ni me strah, na drugi strani ni človeka, le tvoje oči. Skozi grem in ni me strah, na drugi strani ni človeka, le tvoje oči. Skozi grem in ni me strah, na drugi strani ni človeka, le tvoje oči. Hvala lepa.
Druži se. Zdaj pa pesem za Braneta Bitenca. Ej, prijatelj moj, končal sem v Muzeju sodobne umetnosti. Ti bi gotovo dejal, bolje to kot mrtev, mogoče pa res. Zdaj vabim vse prijatelje, ki so me pozabili, vse, ki so še živi, da me pridejo obiskat. Vstopnina 3,5 €. Ti lahko prideš zastonj. Vem, da nimaš dovolj. Samo na recepciji poveš, da greš k meni. Bova kakšno rekla o hrepenenju, ki ga ni več. O melanholiji, ki jo vsi prezirajo, dokler ni prepozno. O depresiji, ki je nihče noče, ker se ne da pozdraviti. Ampak stari, se veš, tudi za depresijo je treba imeti jajca in ti mora biti bolj vseeno, kot je njej. Samo ne smeš gledati nazaj, tako kot pri smučanju. Vse je belo in ti si bel, dokler ne zagledaš lastne krvi. Čeravno je tu vse obrnjeno nazaj, grobnica časa, idej, zmag in porazov, hladna luč sveta, ki jo ugašam in prižigam vsak dan pred šihtom in po njem. Glej, pridi, če želiš, če nisi več tako ciničen in sam sebi všečen. Saj veš, enkrat pride dan, ko ti to več ne pomaga. Zgniješ, izpadeš. Pridejo težji ciniki, mišičasti mojstri kreganja in zaganjanja. Ti pa si samo vitez, ki se mu zatika meč. In ogledalo ni več ščit, ampak iluzija, prevara, hrbet neke neuspele zahrbtnosti. Ne bom te prosil, imam svoj ponos, čeprav se ti poserješ nanj. Ampak se vsaj ne pretvarjaš, da ti pomeni. Saj to nas je tudi ubilo, to, da smo se začeli pretvarjati. Ararat. Kmalu jih bom imel 60. Še vedno lažem sebi in drugim. Pripovedujem šale o življenju, najraje tisto o gori. Tam nekje pri 40 se ti še zdi, da se vzpenjaš. Potem pa, ko si naenkrat na vrhu, zgrožen pogledaš dol, si otareš čelo in se začneš spuščati. Jaz se spuščam. Nisem vedno prepričan, če je to slabo ali dobro. Opažam pa, da je gori vseeno. Ona je edina, ki ve, da sem jo videl samo z ene strani, da nikdar ne bom na vrhu. Največ, kar mi lahko pusti, je iluzija, s katero živim. Gora je moja zavetnica, edina prepričljiva laž. Ko je nekega dne ne bom več videl, ne bom vedel, da je prepozno. Zato se mi zdaj ni treba bati. Ura je 9 zvečer. Jože je že zdavnaj vstal in šel iskat pravo svetlobo. Čas je, da se odpravim na drugo stran, če ne želim postati stari lažnivec, kakršnih je v tem mestu že veliko. Ob
Oprosti, ker zamujam, toda ali ni tako vseeno? Iskalec, pijan od avtobusa, teroriziran od razmišljanja. Kako diši sneg, kako sanjaš ti? Nekoč boš našel nož v sebi in se ne boš čudil, ker ga boš takoj spoznal z ljubeznijo. Kdor prvi podvomi, ta zmaga. Tudi to je ljubezen. Lahko bi umrl, lahko bi vstal. Vse to vedeti in ostati skromen. Hej, draga, ne pustiva, da zgnijeva kot ta banana, ki smo jo tako složno zanemarila. Amerika. Na koncu morja je vse v redu. Nova vezalka na levem čevlju in bela smrt na desnem, utrujenem od pešačenja in izgubljanja. Rusi nikoli ne bežijo, predaleč je. Koliko časa še imava? Koliko snežink do konca sveta? Ne sprašuj, samo padaj. Vsak korak je velik, pravi poglavar, ki hodi počasi. Težko je gledati skozi oči živali, ki ne želi spoznati človeka. So ti všeč smreke? Ne vem. Nikdar jih še nisem gledal tako, kot se gledajo smreke. Lorca. Stisnem te do krvi, do zadnje postaje rešilca, ki je nehal hiteti, ker je bilo prepozno. Kmalu, vem, boš spet zelen za vedno. Siva. Nočem biti lep, nočem biti rdeč, nočem biti črn, nočem biti všeč, samo včasih siv, ko duša me boli. Vsi so žrli, samo ti si jedel, počasi in v miru, da te ne bi požrli. Včasih razumeš hribe, zakaj so tako daleč. Včasih zakleneš samo enkrat in misliš, da si anarhist. Kanada. Dežela, v kateri imajo samo še lopate, globi smisel. Perspektiva. Skril sem se v banjo in spet se mi zdi New York velik. Vedel sem,
hodil boš in postajal vse manjši, množica pa vse večja. Molitev metulja. Enkrat se odpreš, enkrat zapreš, porabiš vso milost in umreš. Naivna pesem. Bil si dober, preveč dober. In vsi so te imeli radi, dokler si bil takšen. Ustregel si jim vsem, se nastavil dvakrat, kadar je komu po nesreči ušlo. Edino, kar si imel, je bilo to, da nisi nobenemu verjel. In ponos, ki si ga skrbno skrival. Dokler si bil prijazen z njimi, so ti to dovolili. Ko pa jim prvič nisi ustregal, so ti dejali, da si lahko hvaležen, ker so ti dovolili biti dober, preveč dober. In kam so šli vsi srečni ljudje? Kupovati srečo? Oglasi se kdaj, vsaj s prstom v nebo, z nežnostjo v predalu, s krizo v očeh, z neumnostjo, ki stoji v vrsti samo zame. Podaj mi roko, vzel sem ti srce. Makedonska pesem. Trudiš se, vse položnice do prvega. Luč v predsobi brli, dokler se ne ustavi kri. Pišeš domov vsak božič, čeprav ga ne praznuješ. Gradiš stolpnice, v katerih ne boš živel. Stadione, na katerih ne boš navijal. Hotele, v katerih bodo spali tisti, ki te ponižujejo. Trudiš se, da ne bi bil preveč na očeh, ker ne želiš, da bi videli tvojo žalost. Samo zdravnici lahko potožiš, kako ti je hudo, kako se zbujaš po noči in kričiš sam nase, ker si se tako trudil, in na svoje otroke, ker so te poslušali. Gradil si ceste in hiše za tiste, ki si jim verjel, zdaj pa se jim umikaš, ko te hočejo povoziti, ker si prepočasen. Vse dolgove do prvega, vse obveznosti do sebe in sveta, ker ti nikdar ne zamudiš, čeprav veš, da vse zamuja, tudi smrt zamuja in ta prekleti mir zamuja. Z neba padajo rože, težke, bele rože namesto dežja. Hvala. Mislim, da je čas za najin zadnji komad z naslovom Utopija. Improvizacija je mati sreče. Zato bova malo improvizirala
daleč, napisal na papir besedilo, da ne bi ga pozabil. Na kolenih je stala kot kakšen kavalir, bilo je ime Sreča. Rad si govoril o koncu in sreči, ni te skrbelo, oblaki so večni. Ker jih ne gleda, pozabi leteti, ne vem, če je to preprosto tako. Kdor jih ne gleda, pozabi leteti, ne vem, če je to preprosto tako. Si me čakal v krošnji neba, še danes slišim drevo šepeta. Vse so to, draga, vaje v slogu, jaz pa sam vem, da veter bi zmogel. Vse so to, draga, vaje v slogu, jaz pa sam vem, da veter bi zmogel. Utopija, utopija, ti si moja utopija. Zlate reke, večne gore, jaz s teboj bi brisal more. Utopija, utopija, ti si moja utopija. Zlate reke, večne gore, jaz s teboj bi brisal more. Utopija. Večne gore, jaz s teboj bi brisal more. Utopija, utopija, ti si moja utopija. Zlate reke, večne gore, jaz s teboj bi brisal more. Utopija, utopija, ti si moja utopija. Zlate reke, večne gore, jaz s teboj bi brisal more. Vse so to, draga, vaje v slogu, jaz pa sam vem, da veter bi zmogel. Vse so to, draga, vaje v slogu, jaz pa sam vem, da veter bi zmogel. Utopija, utopija, ti si moja utopija. Hvala. Hvala lepa. Jacek Babačič. Andraž Polič. Hvala, lep večer še naprej, Via Poetika. Če pa lahko pa podaljšamo še 5 minut z našim najbolj priljubljenim inštrumentom, ki se je zagozdil nekje med Irsko in Samarkandom. In vse so to, draga, vaje v slogu.
Ker veš, Andraž, rad imam sonce, ki ničesar ne spremeni. Partizanska. Kot otroci smo se igrali Nemce in partizane. Vedno sem bil Nemec in to me je jezilo. Ko sem prišel domov, sem potožil mami, da hočem biti partizan. Rekla mi je, naj nikomur več ne odpiram in naj bom vedno doma. Če boš doma, se ne boš več igral partizane in Nemce. Več boš jedel in se vsaj malo zredil. To se mi je zdela dobra ideja. Mogoče pa se bom res zredil, sem si mislil. In potem bom dovolj močen, da bom lahko vse skozi partizan. Prijatelji so trkali na naša vrata, jaz pa se nisem oglašal. Minevala so leta, jaz pa sem jedel, jokal in se redil. In ko se nisem več počutil kot otrok, sem se še enkrat odločil iti v partizan. Nekega dne sem mami napisal na list papirja, da bom šel v hosto in postal partizan. Čakal sem le še to, da prebere in pobegnil bi, vendar se to ni zgodilo, ker moja mati ne zna brati. Njen socializem tega ni naučil. Občutil sem vojno, moč in nemoč Nemcev in še danes jo čutim. Nikdar nisem hotel biti Nemec, toda mama mi je vedno govorila, naj bom doma, da se bom vsaj malo zredil. Vedno sem hotel biti partizan, a kaj naj, če pa moja mama ne zna brati. Njen socializem tega ni naučil. Džičikovac. Rokavi starega puloverja niso bili nikoli dovolj dolgi, da bi prekrili vitka zapestja, venomer razpoložen za tisti značilni gib, enigmatičen zavoj, podoben ovinku iz otroštva. Ko te je prvič spreletelo, da se boš po tem hribu vzpenjal globoko v starost. Verovanje je najbolj počasen balzam staranja. Nobenih bližnjic, čeprav moraš včasih teči, da bi prelisičil čaršijsko čebljanje. Dolivanje kave je podaljševanje trenutkov, o katerih se molči. Potrkavanje ob filčan ostaja prva in zadnja molitev sarajevskih uspetin, o katerih ne smeš več sanjati. Slon. Samo smrt je težja od tvoje nerodnosti. Kako se objemajo žirafe? Srečal sem lisico, rdečo lisico. Ni smela biti rdeča, samo zvita. Hodim od stene do stene in glava me boli od tebe. Zakaj se ne zaletava v stene, v stene?
Sram me, ko se spomnim tebe, ki si tako nežen, da ne zmoreš razmišljati o ubijanju. Ko se spomnim tvojih las, ki so zvezane s spominom, me grabi mir, ki ga poznaš samo ti, ki ubijaš z nežnostjo. Kaj potrebuje pesem? Zraka, veliko zraka in pokrajino. Sredi pokrajine človeka, ki sedi ob ognju in si roke greje. Hvala. Hvala. To bi bilo vse za nocoj. Hvala, ker ste zdržali, da se mogoče kdaj spet vidimo. Hvala lepa, lahko noč.